Gospod Vizjak, nam lahko poveste, kakšno je trenutno stanje pri hidroelektrarni Mokrice? Družbi HES je v interesu, da se tudi ta zadnja hidroelektrarna na Spodnji Savi zaključi v naslednjih letih. S tem se bo zaključil tudi večnamenski projekt izgradnje hidroelektrarne na Srednji Savi, kar ni samo pomemben energetski projekt, temveč tudi večnamenski projekt za zaščito, protipoplavno zaščito in ostale dodane vrednosti, ki jih ima. Torej, trenutno smo v fazi pridobivanja okoljevarstvenega soglasja za hidroelektrarno Mokrice. Konkretneje smo v čezmejni presoji, to se pravi presoji strani Republike Hrvaške in računamo, no, da bomo do sredine tega leta dobili tudi končno mnenje Republike Hrvaške in posledično v jeseni ali zgodaj po zimi tudi okoljevarstveno soglasje. S tem bo možno dokončati tudi to zadnjo hidroelektrarno do leta 2020. Seveda je pa pomembno ob tem poudariti, da bo morala tudi država sodelovati pri tem projektu v skladu z zakonom in koncesijsko pogodbo in zagotoviti sredstva za infrastrukturne ureditve ob hidroelektrarni Mokrice, predvsem namenjene protipoplavni zaščiti, tako vasi, kot so Loče, Mihalovec, Mostec, kot ne nazadnje Čatež in ostalih Krška vas, Malence v toku reke Krke. Torej, mi smo optimisti, delamo na tem projektu kar se da intenzivno, seveda pa smo deležni vseh teh postopkov, ki so tudi v Sloveniji žal čedalje bolj zapleteni. Mimo grede v fazi smo novega razglasitve novega Natura območja na tem delu, to se pravi na spodnjem delu Save, kar gotovo dodatno povzroča neke dodatne napore pri tem projektu. Se morda že sluti začetek gradnje? Mi bi si začeli seveda z gradnjo takoj po pridobljenem okoljevarstvenem soglasju, seveda z nadaljnimi postopki pridobivanja dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja, seveda bo pa zelo odvisno od tega, ali bomo z državo uspeli uskladiti oziroma z Ministrstvom za okolje elaborat razmejitve infrastrukturnih ureditev oziroma razdeliti investicijo na energetski in infrastrukturni del v skladu z podpisano koncesijsko pogodbo in zakonom. Torej, računamo, da bi lahko začeli graditi konec leta 2017 ali v začetku leta 2018. Seveda pa je vse kot vedno odvisno od vseh partnerjev v tem projektu, torej ne samo od nas in slovenske energetike, temveč tudi od pristojnih ministrstv.